Česar za raztegovanje, dajmo vsi vstati in bomo začeli. Prvo damo noge skupaj, prsa ven in pogledamo gor. Zapremo oči in petkrat globoko vdihnemo. Probamo se sprostiti in čutiti raztegovanje samo v vratu. Ok, odpremo oči. Stopimo v širini bokov in počas gledamo v eno stran in v drugo. Ok, primemo se za glavo in nežno potisnemo navzdol. To je še druga stran. Tiskamo tako, da čutimo raztegovanje v vratni mišici. Ok, malo stresamo. Stopimo v širino ramen. Damo roke ob telo. In vrtimo ramena. Ok, in zdaj enako še naprej. Probamo napeti vse mišice v ramenskem sklepu. Ok, super. Damo roke tako in vrtimo. Petkrat v eno smer in petkrat v drugo. Pazimo, da so prsa ven in da so komolci pod kotom 90 stopinj. Ok. Eno roko damo gor, drugo ob telesu. Potem 10-krat potisnemo nazaj. Probamo čutiti napetost v prsih in raztegovanje v rokah. Še druga. Ok. Primemo se za boke in vrtimo. Glava naj bo čim bolj v sredini, da se vrtijo samo boki. In na to še druga. Ok, malo stresemo, skačemo. In zdaj predklon. Probamo se dotakniti čim nižje, kakor lahko. Zdaj se primemo za komolce in zibamo navzdol. Ok, to je bilo super. Bravo vsi. Zdaj pa nazaj na učenje.